Pozdravljeni v lepotnem kotičku Super Stylish. Danes bomo govorili o negi dlani in rok. Vsak izmed nas vsake toliko časa pogleda svoje dlani, na katere vse prevelikokrat pozabimo. Kakšne so vaše dlani? So suhe, grobe, se luščijo med prsti? Imate težave z ekcemi, z alergijami, je vaša koža groba? Če je vsaj eden odgovor vaš da, potem ste v pravi oddaji. Za vas smo danes pripravili na svet, ki vam ga bomo z veseljem predstavili. To je recept, ki je hiter, enostaven in zelo učinkovit. Zato potrebujete sladkor, olivno olje in med. Vse te tri sestavine dobro premešate. Te sestavine lahko uporabite kot piling ali kot masko. Če jo uporabite kot piling, si ga nanesete enostavno na hrbtno stran dlani, masirate minuto do dve minuti. Če želite, da imate deluje kot maska, jo pustite učinkovati 15 do 20 minut. Zavijete vaše roke v navadno kuhinjsko folijo in pustite, da učinkuje. Po teh 15 do 20 minutah zmes temeljito sperete in si vaše dlani namažete z hidratantno kremo ali z negovalnim oljem. Po tem pilingu oziroma maski vam bodo vaše dlani zelo hvaležne, kajti nega vaših rok je v vaših rokah.